Razgledi in razmisleki. Podeželje, odmaknjenost od urbanih središč, medčloveški odnosi, pa tudi revščina in nasilje, so motivi, o katerih v romanu Mestece Galvejaš piše José Luis Peixoto, eden najvidnejših glasov sodobne portugalske književnosti. O omenjenem romanu, regiji Alentejo, kjer leži dejanski Galvejaš, tudi pisateljev rojstni kraj in seveda drugih temah, sva se pogovarjala ob njegovem obisku festivala Fabula. José Luis Peixoto, žal vaše pisave slovenski bralci ne poznamo prav dobro. Čeprav ste napisali že številna dela, med drugim 7 romanov, zbirke poezije, knjige za otroke in mladino, potopisa in tako dalje, lahko v slovenščini beremo samo slikanico Mama, ki je deževala in zdaj roman Mestece Galvejaš. Kakšno mesto zavzema ta roman v vašem opusu? Bem, eu fico contente que o meu primeiro romance em esloveno seja este livro Galvejaš. Vesel sem, da je Mestece Galvejaš moj prvi roman, ki je preveden v slovenščino, saj je zame zelo pomemben in na nek način najbolj temelen med knjigami, ki sem jih napisal do danes. Delno razlog za to tiči v naslovu knjige. Galvejaš je ime moje rodne vasi, zato je roman zelo povezan z mojim poreklom. Napisal sem že druga dela povezana z mojim poreklom, ampak nobeno ni tako konkretno in specifično kot prav ta roman. Seveda pa v romanu, poleg vprašanja konkretnega prostora, najdemo še druge elemente. Dotika se portugalske realnosti in določenih značilnosti države. Zelo sem radoveden, ali se bodo ljudje, ki roman berejo tukaj v Sloveniji, poistovetili z nekaterimi temami, ki jih načenjam, ali ne. Identificar com alguns dos temas que são levantados ou não. Kot ste omenili, je Galvejaš vaš rojstni kraj. Naslov romana v slovenščini Mestece Galvejaš, v portugalščini samo Galvejaš, torej ne skriva povezave z resničnostjo. Kako močno ste dopustili, da vaši spomini, tudi spomini vaše družine in vaša intimnost, vstopijo v roman? Eu sempre utilizei naquilo que escrevi Vedno si pri pisanju pomagam z izkušnjami in tudi svojo življenjsko zgodbo. Oboje je navzoče v več mojih knjigah, v primeru Mesteca Galvejaš pa še posebej izrazito. Pomemben del tega, kar sem nameraval doseči z romanom, je bil določen, ko sem se odločil, da bi ga naslovil Galvejaš. Kljub temu, da je ta beseda številnim ljudem neznana, tudi na portugalskem, ima zame zelo velik pomen. Začeti poved z besedo Galvejaš je povsem drugače kot začeti poved z besedo, ki je izmišljena, s krajem, ki je izmišljen. Uporabljati besedo Galvejaš zame pomeni določeno odgovornost, tudi glede romanesknih likov. V romanu je namreč na desetine različnih likov, katerih poti se križajo in ki so pomemben steber dela. Običajno rečem, da imajo ljudje iz Galvejaša prednost, saj lahko ločijo med fikcijo in resničnimi dogodki. V resnici gre za mešanico obojega. Nekatere od zgodb v romanu se nanašajo na te, ki sem jih osebno poznal, druge so fikcija. Zanimivo pa je, da so pogosto tiste, ki se zdijo najbolj izmišljene, resnične, in tiste, ki se zdijo resnične, dejansko izmišljene. V knjigi so potem navzoče tudi konkretne geografske reference, ulice, kraji, ki so bili zame pri pisanju knjige zelo pomembni. Torej, mogoče je obiskati prostore, kjer se odvijajo vsi trenutki tega romana. Omenili ste, da v romanu najdemo številne like. Lahko bi rekli, da je Mestece Galvejaš kolektivni roman. Noben od likov namreč ne izstopa, noben ne zauzema pomembnejšega mesta od drugega. Kolektiv se zdi je pomembnejši od individuuma. Zakaj ste se odločili, da boste dali tak pomen kolektivu?
Eu acho que essa era a principal proposta do livro, pelo menos quando eu comecei a pensar no livro. Ko sem začel razmišljati o knjigi, je bil moj glavni namen oziroma izziv, ki sem si ga postavil, to, da poskusim v romanu pokazati življenje majhnega kraja, kot je Galvejaš. Zaradi tega sem zelo skrbno izbral like, ti so različnih starosti, različnih spolov in iz različnih družbenih slojev. Na ta način sem poskušal prikazati množico, ki sestavlja neko majhno skupnost, kot je ta. Odkar je roman izšel, sem ga imel priložnost predstaviti v velikih mestih in pogosto imajo v velikih mestih ljudje predstavo, da je življenje na vasi zelo preprosto, da tam živi malo ljudi, a dejansko je vsak človek svet. Zelo težko je podati vizijo tega transcendentnega elementa, množice z vsemi svojimi nijansami in razsežnostmi, vendar sem prav to poskušal narediti v romanu Galvejaš. Zato obstajajo vsi ti liki in zato sem izbral tudi to nenavadno strukturo romana. Poco común no que respeita a construção do romance. Povejva kaj več o regiji Alentejo, kjer leži Galvejaš. Najbrž ni narobe, če rečemo, da je Alentejo ena od bolj podeželskih regij na Portugalskem. Tradicionalno so prebivalci Alenteja bliže levi politični opciji, socializmu, tudi komunizmu. Ob obiskih Portugalske pa sem pogosto slišala tudi vice o prebivalcih Alenteja, češ da so bolj leni, počasni. Kako bi opisali Alentejo nekomu, ki regije ne pozna? Bem, o Alentejo é a região mais rural de Portugal e também é provavelmente ainda hoje a mais pobre. Alentejo je najbolj podeželska regija na Portugalskem in verjetno še danes tudi najrevnejša. V kontekstu Portugalske obsega zelo veliko področje. Zgornji in spodnji Alentejo skupaj obsegata skoraj eno tretjino portugalskega ozemlja. Gre za regijo latifundijo, velikih posesti, kjer je zemlja v lasti peščice, zlasti določenih družin. Taka razdelitev izhaja že iz srednjega veka, ko so bila zemljišča dodeljena cerkvi in aristokratom, kar se je na nek način ohranilo do danes. Vse to močno oblikuje družbeno strukturo te regije in zaradi omenjenih socialnih razlik je močno čutiti naklonjenost do levega političnega pola. Alentejo je hkrati ena najbolj vročih regij v državi. Meji na Španijo, na regiji Andaluzija in Extremadura, ki sta ob Alentejo verjetno najtoplejši regiji na Iberskem polotoku. Zato na Portugalskem obstajajo vici, ki prebivalce Alenteja povezujejo z lenobo. Dejansko pa temperature poleti tam sežejo krepko nad 40 stopinj in v takih razmerah je zelo težko delati. Vici so torej krivični, saj gre za območje, kjer se izjemno veliko dela in ki je tradicionalno povezano z intenzivnim delom. Na Portugalskem je Alentejo ena tistih regij, ki jih torej običajno povezujemo s podeželjem in z odmaknjenostjo od središča. V tem romanu je to tudi zelo navzoče, saj je dejansko Galvejaš, kot je prikazan v knjigi, tako kot večina krajev v Alentejo skoraj kot nekakšen otok, oddaljen od drugih krajev v okolici. Porque fica um pouco distante das outras terras em volta. V romanu Galvejaš je navzoča revščina, ki ste jo omenili. V njem pišete tudi o nasilju, družinskem nasilju, celo pedofiliji. Prebrala in poslušala sem kar nekaj intervjujev z vami in razvidno je, da sta vam Alentejo in Galvejaš zelo pri srcu. Po drugi strani pa je mestece, kot je opisano v romanu, daleč od idealnega. Zdi se kot dihotomija, na eni strani ta naklonjenost in simpatija do kraja, na drugi pa te težke teme. Uma das características da ruralidade em geral é claramente a proximidade com a natureza. Ena od značilnosti podeželskega življenja je nedvomno povezanost z naravo in sestavni del narave sta tako harmonija kot tudi določeno nasilje.
To je eden od vidikov, ki je vplival na življenja likov. Po drugi strani pa moramo upoštevati zgodovino Portugalske. Na Portugalskem smo do leta 1974 živeli v diktaturi in ena od teženj te diktature je bila ravno izoliranost države, predvsem od Evrope. V notranjost, v regije, ki niso obmorske in so bolj podeželske, modernejše ideje takrat niso prodrle, prišle so precej poznaje. Posledično lahko v teh regijah zaznavamo določen tradicionalizem glede spolnih vlog in drugega in prav to ne nazadnje pripomore k določenim oblikam nasilja. Roman sem postavil v leto 1984 in od takrat je vseeno minilo že skoraj 40 let. Seveda obstajajo znatne razlike med resničnostjo v romanu in tisto danes. Te spremembe so v nekaterih vidikih pozitivne, predvsem glede vrednot, na primer družbenega življenja in medčloveških odnosov, s seboj pa prinašajo tudi negativne vidike. Danes je na primer to območje soočeno s številnimi velikimi izzivi, staranjem prebivalstva, z depopulacijo. To nas na Portugalskem zelo zadeva. V 80-ih, 90-ih letih in tudi pozneje so te portugalske regije v notranjosti predvsem zaradi državne politike utrpele določene agresije, ki so povzročile brezposelnost, množično izseljevanje v mesta in številne težave. I que trouxeram desemprego, trouxeram êxodo para as cidades, trouxeram muitos problemas. Na začetku romana mesteca Galvejaš z neba pade neka neimenovana reč, neke vrste komet, ki je tudi na naslovnici slovenske izdaje. Kruh dobi na to okus po žveplu, v uvodu v romanu porabite tudi citat iz Evangelija po Luku. Ta padec objekta nekako spominja na kazen za grehe krajanov, podobno kot sta bili kaznovani biblijski mesti Sodoma in Gomora z žveplom in ognjem. Zakaj ste se odločili, da roman začnete s tako skrajnim dogodkom? Tako skrajen dogodek je bil način, kako preobraziti Galvejaš v neke vrste univerzalen arhetip, ki bi nekako izstopal v vesolju. Prav na začetku romana je stavek Galvejaš je bil Galvejaš, ostalo vesolje pa je bilo ostalo vesolje. Skoraj, kot da bi se vse, kar obstaja, razdelilo na dvoje, na Galvejaš in ostalo. Zaradi tega pa pomen Galvejaša postane bistveno večji. Galvejaš tako lahko razumemo tudi kot vzorčni kraj in ne le samo kot kraj, ki res obstaja. Literatura ima vedno ambicijo komunicirati s svetom. Zelo me veselijo prevodi tega romana, saj to pomeni, da ima smisel tudi v drugih resničnostih. Porque significa que ele faz sentido noutras realidades, né? Mislim, da je roman zelo večplasten in se ga gotovo lahko bere na tej univerzalni ravni. Ne nazadnje pa je prav to značilnost dobre literature, kaj ne? Fico muito contente com isso, porque realmente este livro tem feito caminho... Tega sem zelo vesel, saj je ta knjiga res naredila čudovito pot. Išla je v kulturno tako oddaljenih krajih, kot sta na primer Japonska ali Tajska, kar je zame fascinantno. Priča pa tudi o tem, da smo pogosto, ko preučujemo, koliko imajo skupnega različne kulture in države, osredotočeni na to, kar dojemamo kot modernost in ki v naših očeh vedno obstaja v urbanem okolju. Prav zato primerjamo mesta. Dejstvo pa je, da je veliko skupnega mogoče najti tudi ob primerjavi podeželja. Seveda je narava drugačna, drugačna so drevesa, kmetijski pridelki, drugačno je izročilo, ki močno izhaja iz samega okolja in narave. Nedvomno pa obstajajo druge temeljne stvari, ki se dejansko ne razlikujejo veliko od države do države, kot na primer odnos do časa, odnos do smrti in življenja, do rojstva in starosti. Po mojih izkušnjah te fenomene v različnih krajih po svetu dojemajo podobno. A minha experiência é que eles têm sido compreendidos em diferentes lugares. Omenili ste odnos do smrti. Prav s tem o smrti ste vstopili v svet literature. Vaša prva knjiga nosi naslov Umrl si mi.
Tema smrti je nedvomno ena od večnih tem književnosti. Zakaj vas pritegne? E neste momento estou mesmo a escrever romance que se detém muito especificamente nesse tema. Prav zdaj pišem roman, ki se zadržuje natanko pri tej temi. Gre za temo, ki je v resnici večna, ki se nikoli ne izteče. Vprašanje smrti nima nikoli dokončnega odgovora in če ga ima, je osnovan na veri, verovanju, a to številnim ne zadošča. Smrt je dejansko gradnik življenja samega. Prepričan sem, da če ne bi poznali smrti, bi živeli življenje povsem drugače, vse bi dobilo nov pomen. Mislim, da je celo smrt tista, ki daje vrednost življenju, trenutkom in nepovrljivosti časa. Zato je od nekdaj in zavedno ena od velikih tem književnosti, kot je na primer tudi ljubezen. Ta je skoraj najbolj nasprotna temi smrti. Na enem koncu je ljubezen in na drugem je smrt. To sta dve veliki temi. Povejte mi, prosim, kaj več o tej knjigi Umrl si mi. V njej pišete o smrti vašega očeta, kaj ne? Sim, esse é pequeno livro que é muito importante para mim e que é livro que curiosamente Ta drobna knjiga je zame zelo pomembna. Gre za moje prvo besedilo, ki je pozneje išlo kot samostojna knjiga. Trajalo je približno 4 leta, da sem jo izdal in čeprav sem bil ob izidu še mlad, imel sem 25 let, sem jo dokončal že pri 21. Umrl si mi, sem napisal po očetovi smrti in govoril o tem iz perspektive žalovanja. Na določen način je zelo zaznamovala vse, kar sem napisal po njej, vse do danes. Če bi takrat napisal kakšno drugo knjigo, bi bilo moje življenje precej drugačno. Najbrž zdaj midva sploh ne bi bila tukaj, saj mislim, da so prav ta knjiga, ta tema in resnost podajanja povzročile, da so pozneje moje knjige pridobile težo, ki je drugače morda ne bi imele. Os meus livros ganhassem peso que se calhar de outra forma não teriam tido. Pomembna za vas je bila gotovo tudi nagrada Joseja Saramaga. Zanimivo, Nobelovca Saramaga ste uvedli kot lik v svoj predzadnji roman Autobiografija. Naredili ste podobno, kot je Saramaga v romanu Leto smrti Ricarda Reiša naredil s Fernandom Pessoa in njegovim heteronimom Ricardom Reišem. Kakšen je bil vaš odnos s Saramagom? Bem, eu no ano 2000 publiquei romance que em português se chama Nenhum Olhar e que Leta 2000 sem izdal roman, ki se imenuje Noben pogled in zanj prejel književno nagrado Joseja Saramaga leta 2001. Kar je imelo silen pomen, saj je ta nagrada povzročila, da so moje knjige dobile določeno priznanje. Poznaje pa je ljudi zanimalo, kaj sem napisal po nagradi. Ena od izjemnih stvari, ki mi jih je omogočila, je bilo tudi to, da sem spoznal Joseja Saramaga. Umrl je leta 2010, jaz pa sem ga srečal leta 2001, samo 3 leta potem, ko je prejel Nobelovo nagrado. Takrat je v največji meri živel to izpostavljenost, ki mu jo je prinesla Nobelova nagrada. Zame je bilo to, da sva si bila blizu, zelo impresivno. Z njim sem namreč potoval, se pogovarjal, prebiral je, kar sem napisal in mi povedal svoje mnenje. To je bil nedvomno privilegij, ki sem se ga začel v pravi meri zavedati šele pred nekaj leti. Takrat še nisem imel 30 let in pred seboj sem imel ta vzor in vso to razsežnost, ki me je zelo zaznamovala. Že ko sem se vsega tega začel zavedati, sem se odločil, da napišem roman, v katerem bo Saramago osrednji lik in ki bo pokazal njegov velikanski pomen v mojem življenju. Decidi escrever esse romance que tem Saramago como personagem central e que pronto e que reconhece também essa enorme importância na minha vida. Torej gre za nekakšen omaž Saramagu.
Sim, acaba por ser uma homenagem na medida em que só tê-lo como personagem já é... Da, na koncu je omaž, ker že samo s tem, da ga imam kot lik v romanu, preusmerim nanj pozornost. Kljub temu pa kot lik tudi on še zdaleč ni popoln. Mislim, da če opisujemo nekaj, kar obstaja in je človeško, ter to naredimo popolno, potem to nujno popačimo, saj je človek nepopoln. In če človeka popačimo, ga na določen način tudi osramotimo in ga kritiziramo. Dejstvo je, da je prav nepopolnost, tista nepopolnost, ki ni lepa, tudi sestavni del naše resničnosti in našega stanja. No je bonita, também faz parte da nossa realidade e da nossa condição. Ne nazadnje, kot je zapisal Sartre, so pekel ljudje okoli nas. To velja tudi v primeru meseca Galveja, če se vrneva spet k romanu. Torej, ljudje smo daleč od tega, da bi bili popolni. Claro, porque também há aspecto aqui a considerar, que je em grande medida a literatura na sua natureza. Seveda, je pa tu še en vidik, in sicer, da je književnost po svoji naravi most med nami in drugimi, poskus tega, da odkrijemo sebe prek drugih in celo, da odkrijemo druge v sebi. Čeprav ni zelo očitno, je roman Mestece Galvejaš razdeljen na dva dela. V prvem delu so protagonisti samo osebe iz Galvejaša, v drugem delu pa so vsi protagonisti tisti, ki so bodi si doma iz Galvejaša in imajo nek odnos z zunanjim svetom, ali pa so od drugod in so prišli v Galvejaš. V resnici nič ne obstaja samo zase. Vse stvari obstajajo v razmerju in v nasprotju do drugih. Kot sem že rekel, je bistvena narava književnosti, da vedno obstaja nekdo, ki komunicira z nekom, vedno nekdo, ki si nekoga predstavlja. Há sempre alguém a comunicar com alguém, há sempre alguém a imaginar alguém. V romanu imajo pomembno mesto tudi psi. Zdi se, da čutijo več od ljudi. Os cães já são uma figura que no livro assume uma posição um pouco transcendental, porque de certa forma... Psi imajo v knjigi že rahlo transcendentalno vlogo. Na nek način poznajo skrivnost, ampak je ne zmorejo sporočiti. In to nam omogoči določen pogled v drugo resničnost, ki je ni mogoče posredovati. Enako se zgodi še z drugimi stvarmi, ki so v romanu močno navzoče, ampak niso popolnoma pojasnjene, kot recimo ta neimenovana stvar, ki pade z neba in jo poimenujem stvar brez imena. Ali kot von po žveplu. Seveda razumemo, da ta von ni nekaj pozitivnega, ampak nikoli natančno ne doumemo, v kolikšni meri je negativen. Moje knjige so pogosto take. V njih najdemo stvari, ki niso povsem pojasnjene, morda nekatere ljudi to frustrira, ampak mislim, da je to del resničnosti. Saj tudi mi vsak dan živimo med množico stvari, ki niso povsem razložljive. Nós também vivemos todos os dias entre uma grande quantidade de coisas que não são completamente explicadas. Mislim, da je dobro, če pisatelj bralcu omogoči, da po svoje popolni prazna mesta in doda svoje videnje. Sim, eu acredito muito no papel do leitor. Da, močno verjamem v vlogo bralca in v njegovo interpretacijo. Po mojem mnenju je namen knjig prav to. Dejansko sem tudi jaz sam, ko pišem, bralec. Med pisanjem moram opraviti to delo, saj se moram poskušati odmakniti od svojih namenov, da bi na to videl, ali sploh so v besedilu. Upoštevati moram več perspektiv, ker bo knjiga dejansko, ko bo predana naprej bralcem, vedno soočena z ogromno količino perspektiv, številčnejših od teh, ki si jih sploh lahko zamišljam. Ki je mnogo major do kakil, ki jo posi imaginar. Ob koncu najnega pogovora bi vas vprašala o ritmu. Ko sem se pripravljala na intervju, nisem mogla mimo tega, da ne bi opazila, kako aktivni ste. Navzoči ste na družbenih omrežjih, pišete komentarje v časopise, komentirate razno razno dogajanje po televiziji, intenzivno potujete po svetu, predstavljate svoje knjige. Ste celo avtor podcastov, enega o potovanjih, drugega pripravljate celo skupaj s svojo mamo. Pomislila sem, kje vsem tem najdete čas za pisanje.
Preden sva začela ta intervju, sem pisal in ko bova končala, se bom vrnil k pisanju. Torej sem vas zmotila, žal mi je. Não tem problema, não. Não, não, não tem problema, não tem problema. Mas, porque eu já neste momento... Ni problema res. Trenutno imam to realnost za samoumevno, čeprav je začasna in najverjetneje ne bo vedno tako. Ampak v tem trenutku je zame zelo spodbudno, da počnem vse to. Seveda včasih otežuje moje pisanje, je ovira, ker mi jemlje čas in čas je ključen. Toda po drugi strani me tudi bogati, ker me številne druge resničnosti in okoliščine spodbujajo. In potem vse to na nek način vključujem v svoje pisanje, čeprav ne vedno zelo razvidno. Obisk Ljubljane me trenutno zelo navdihuje. Neposredno vstopa v to, kar trenutno pišem in to je fantastično. Mislim, da so pisati, potovati in živeti na nek način sinonimi, vsaj na način, kot si sam razlagam vsako od teh dejavnosti. Seveda nisem prepričan, da bo tako do konca mojega življenja, a za zdaj se še nisem naveličal. Não tenho certeza que vai ser assim para o resto da minha vida, mas por enquanto ainda não me cansei. V eni od epizod podcasta Deklica Alzira, vaša mama Alzira omeni prav to, da se boji, da se boste preveč utrudili. Porque a minha mãe, ela tem 80 anos, então ela sabe muito mais do que eu. Moja mama je stara 80 let in torej ve veliko več od mene. Tudi sam priznam, da že lahko vidim trenutek, ko se bom naveličal. Ampak, ko se bom utrudil, pričakujem, da mi bo ena stvar v veliko veselje. In to je spominjati se teh let norosti. Res zelo veliko potujem, spremljam izide knjig in tudi vidim, kako so sprejete. In to je zame izjemno izpolnjujoče. To je bil pogovor s portugalskim pisateljem Josejem Luisom Peixotom. Pripravila in prevedla ga je Maja Žvokl, bral Aleksander Golja, posnel pa Vjekoslav Mikes. Slišali ste skladbo Verde Šanuš, Zelena leta, Karloša Paredeša.